Stavba je zdaj energetsko precej bolj učinkovita. Računajo, da bodo prihranili približno 40% denarja oziroma 200 tisočakov na leto. Ta projekt je zajemal v prvi fazi zamenjavo žarnic z varčnimi žarnicami, potem zamenjavo oken z novimi okni in seveda potem celovita sanacija strehe športne dvorane Leona Štuklja ter ureditev ogrevanja dvorane. Na to so uredili ovoje na vseh stavbah, letos pa prenovili še kurilnico in prešli na biomaso oziroma lesne sekance, ohranili pa tudi še ogrevanje na plin. 90% naložbe, približno 2 milijona 600 tisoč evrov, so pokrila evropska sredstva, 10 pa šolski center. Kar pomeni, da smo nekako ugradili v našo zgradbo približno 2000 evrov na kvadratni meter, ne, kar pomeni, da se nam bi po energetskim izračunih investicija v 15 letih vrnila. To je prva tako celovita energetska sanacija šolskega centra po izgradnji, vse skozi pa imajo v mislih nove naložbe. Dokončati je treba prizidek. Imamo parkirišča v načrtu, imamo v načrtu še zelene površine na samih igriščih. Potem je pa seveda stalno posodabljanje, bi rekel, učnega procesa z najsodobnejšo tehnologijo. Vse skozi pa skrbijo tudi za izobraževanje učiteljev. Vsak dan se sicer v stavbah v različnih oblikah izobražuje oziroma poučuje približno 5000 ljudi.